Kdaj pa raste, če imaš? Če imaš, raste lahko že sredi zime, če je toplo, sicer pa ponavadi tam od konca februarja, začetek marca so listi, noter do maja, junija, potem pa naredi plodove, ki so ravno tako žitni, potem pa listi odmrejo. Kje pa najpogosteje najdemo, če imaš? Takole v dolinah rek in potokov, kjer je bolj vlažno, ga je veliko, pa v sredogorskih bukovih gozdovih na severni strani. Rad ima vlago. Kako prepoznamo, če imaš? Če imaš, ima suličaste mehke liste, pa eden pecelj spodaj. In ko ga zmečkaš, ima tak vonj podobno kot česen. Katere rastline so mu pa podobne? Šmarnice zelo, pa podlesek celo čmerika. A je, če imaš, užiten? O, ja, seveda, še kako. Na vse možne načine in to vsak dan v letu, tudi čebulce. Kaj pa rastline, ki so podobne, če imaš, so tudi užitne? Ne, te se pa ne jedo, ker so, če jih jemo, kot če imaš, strupene ali celo zelo strupene. Kaj se pa zgodi, če pojemo strupeno rastlino? Če je majhna ali pa če je samo to list ali pa dva, povzroči slabost, bruhanje, drisko. Če je pa večja, je pa lahko tudi tako nevarna, da povzroči smrt. Tako ne zgleda, če imaš v list, ja? Ima pecelj in takle suličast, koničast list. Kako pa zgledajo rastline, ki so podobne čemažu? Tole je pa čmerika. Čmerika je strupena, vendar če jo hočem jaz odtrgati pri tleh, nimam v roki peclja, temveč stebelce. Na njem so pa trije listi, ki so izrazito narebreni, se temu reče teli obliki. A tole je čemaž? Tole je čemaž. Zelo enostavno je, kar pri tleh, ko ga odtrgaš, takole imaš v roki pecelj, na peclju je list. Tole je pa stebelce, pa popek. A ne, da lahko probam? Ja, tako je. A tole je tudi, če imaš? Ja. Dobar je. Ja, malo teče, malo česen. Podnesek. Ta je tisti, ki ga najbolj nabirajo na mesto, če imaža. Čaki, to je podnesek, ja. To je bela čemerika, to pa če imaš. Tako. Evo, ni težko ločiti, takole, ko jih imamo na kupu. Ta je užiten, ta je strupen, ta je strupen, a tako? Tako, ja. A te maža je ponavad največ? Ja, kakor kje, včasih je lahko vse polno podleska kje. To je dosti za eno solato. To je za eno solato, lih fajn, ja? Ja, to je pa celotna rastlina čemaža, tukaj spodaj je še čebulca. Taka je čebulca, iz katere zraste, torej zdaj že dela novo čebulco. In potem ostane v zemlji do naslednjega leta in potem naslednja pomlad zraste nov list, tako kot tale zdaj. Kaj pa vam najljubši zajest od čemaža? Od čemaža? Ja, če moram res zbrati taki lipopki stebelčki vred, pa listi seveda, ne? Curovi. Zakaj pa so vam popki najljubši? Ja, malo so bolj sladki. In še taka fina oblika je, da se jih da zelo prijetno pripraviti v različnih jedeh. A kaj pa vse lahko še naberemo tukaj v gozdu? A nabirate še kaj drugega različnega? Ja, veliko rastlin rase zdaj. Regačica, to je plevel vrt, ni takle zgleda. Tako kot en korenje ima okus ali pa petršilj. Potem rastejo še venuše, ki so tako kot en hren. Tule je bršljanasta grenkuljica. Ta je pa sorodnica mete, dejta to poduha, takole, malo zmečkajta list, vedno ko poduha ta rastlino, ima saj malo pomečkata list, takrat pride do izraza, kakšen bolj ima, malo podobno kot meta diši in je tudi enako uporabna. A lahko iz tega naredimo tudi čaj? O, vsekakor in ravno tale bršljansa grenkuljica je zelo dobrodajen ta čaj pri prehladih, pri težavah z bronhitisom. A se da od vseh teh rastlin, kaj so v gozdu preživeli? Da se, samo v tem primeru je pa fino, če poznaš še podzemne dele, da izkopavaš razne korenine, pa gomolje in podobno. Jo, imamo umazane roke, se gremo lahko umiti v potok. Ja, sem ideale. Torej, ko gresta zdaj naslednjič nabirat, če imaš, vse kaže, da ga boste lepo spoznali, ker tukaj imamo vse nekaj, kar tudi ni, če imaš. Kako bomo zdaj rekli, kaj je kaj? Podlesek. Podlesek, ja. Bila čemerika. Ino. Čemaž.